E, stari. Veš kad se mi zadnje zgodilo? Koje? Tam pri nas, ne, sam šuo jednu trgovinu, pa sam tako malo medonije i košara med odhodom, ne. Pa sam gledao tam, pa sam bio jedno košarkarske žoge. Tak je, ful po cijeni, par sto dolara pa to. Sam mislio da bi lahko mi u Kitaj kako košarko za gajbu vrgli, ne. Da smo malo prešvicamo, pa smigamo, pa to, razumeš? Pa taka nacija, ko smo košarkarska, Slovenci, razumeš? No, pa sam pa tam, nekad sad tamo je žoge gledao, pa sam pa jedno kupo. To si dobro naredio. Ma ja, nije bila napumpana. Hm? Nije bila napumpana, razumeš? Prazna. Ja, samo či tak gledaš, čist normalno, ne. Kad će bila napumpana, boli bi ih mali notar u ono košare spravo, ne. Tako ih je bilo ful. Štekam ja. Pa sam pa doma prišao, pa sam ih htio napumpat. Pa brat rekao da je pumpa posudio sosedo, ne. Onega kurca pa še nije bilo domova, razumeš, je bilo na šihti, ne. Pa sam mi dala čakat, sam mislio, krema sam na zajtrk minuo, pa sam tam pumpu posudio, ne. Prijem tja, pa sam rekao, će bi pumpu posudio, da bi ja se to na pumpu, ne. I rekla da će bi oni pumpe posudio, ali nikoli nobene prodali, ne bi, štekaš. To ti rekla? Ja, no. Sam su meni neke ful pocijeni pumpe, razumeš. Kao neke kitajske, ali kad ja sam kakve. Sam si rekao, ma kurac, ne. Pumpa prebajte vedno preo prije. Ne? Ma ja. Sam kupo pumpo, ne. Pumpa, grem doma, ne. Pa ja sam pumpam, pumpam, ne. Tišim luft notri žogo. Kurac, nič, ne. Pumpa sploh ni delala. Ne, ne bosit. Resno. Pa sem prišel tja nazaj. Trgovino, ne. Se ko zdaj ne vem, kako smo zmenili, ali mi je dali gnar nazaj, ali ne, mnogo pumpo dobo, ali ne vem, ne. Pa mi je rekla, da so vse pumpe do cajt, ko mi ni bilo prodali, ker so bile ful po cene, ne. To ti je rekla, ne? Ja, no, časno si ja. Pa da kaj sem spok mislil, da bom za taj gnar dobo. Pa da naj grem reči železnino, pa kupim novo dihtongo, pa da bo bolj dela, ne. Pa prije nas je železnino, se ko če mi lahko da dihtongo za pumpo, ne. Ej, gre, ko glavo se mi je smela, razumeš? Ne, basit. Ma res? Lego, pa pubec, pa kak si ti star, je? Pa kak si ti star? Pa kje si ti ču za dihtonge za kitajske pumpe? Pa sem pa popizal, veš? Hvala Bogu, kaj. Sem šel tja nazaj, si bi zabadal sreca, je. A mi dati gnar nazaj ali novo pumpo, ne vem kaj, ne. Je rekla, kak pa naj jaz vem, da nisi ti pumpe sam pokvaril, ko cel den z njo krok mahaš? Pa mi je rekla, naj grem na Petrol, tako si normalne, ne. Pa naj si tam žogo na pumpo. Je si šel? Seveda, kaj sem krivil za par tolarov, razumeš? Sem šel na Petrol, sem žogo na pumpo. Samo ni bila tista normalna žoga. Je bila taka ta mala, otroška. Je pa ni gor pisala, da je otroška? Ma ni nič ni pisala. Ko sem prišel nazaj, ja sem rekel, zdaj bo res tuvač vsega, mislim, ne me hecat, ne. Jaz ne radim tih otroških žog, mislim, dajte mi eno, da bila svojo generacijo igrava, ne z vrtcem, razumeš? Hm? Veš, kaj mi je baba rekla? Kaj? Da je bila lahko to že prej mislo. Bolj kurce vse skupaj.